na koncu ni bilo ok. Kaj pa se je zgodilo? Brstila me zvezdica. Tole je modrica na nogici naše pogumne punce. Ja. Poni je brcno Niki. A bo še jahala konje? Jank, samo velike. Tako, ko poni so mečken poredni. Zadnje čase. Podaljšan vikend je bil, Jernej je odletel na Finsko. Midej so bile pa sami doma. Ampak nama ni bilo dolg čas. Ne, ne. Imela si slikanje s konji, a ne? Ja. Olajšam situacijo. Peljo v bistvu ob tem drevesu, pa čim kar proti meni. Okay. Pa kar gaz. Nice. Super sta, poglej mamico. Super, bravo. Zelo lepo. Aj fina? Ja. Ah, kaj pa delaš? Slikam se. Poni zvezdica, ki jo je Niki posvojila, je dobila nove lastnike, tako da smo se odločili, da gre na eno slikanje z njo. Vse je bilo super in lepo, fotke so nore, na koncu vloga vam jih tudi pokažem. Ja, se pa je zgodila ena manjša nesreča, namreč zvezdica je brcnila Niki, ampak smo imeli veliko srečo, tako da ni bilo nič hujšega. Očitno je bila navdušena, da se slika, no mi smo bili pa veseli, da je bila Niki ok. Uk dobro, ka fotografinja nosi svojo manekenko nazaj. No, jaz pa v tem trenutku lahko na tekmi. Lih odpravljam se na skakalnico. Vreme imamo pa tak, finski, samo ene 15 stopin pretopluje, tako da verjetno se ne vidi, ampak celo malo dežuje. Skakalnica se rihta, jaz se pa žičenco gor pelam, ker je očitno. Klekon, kaj je zdi to? Skido, na skido jaz sem. Na blatu griž sem, skido jo bo to pa je. Pazi, to je ful blata zdaj Niki, o, poj, pet hitr čez. Pazi, bibip, jaz grem na to stran. Evo, preden grem domov, moram pa za Tajo kupati še njeno, kako se temu reče, najljubšo finsko jed. Tele pirake. Zdaj, ko dejansko editiram video, mi prav pridejo tele pirake, jer naj ni dobro pokazal, pa bom jaz. Taki riževi kolački iz Finske, a ful se kadim, ful je vroč. Da sem si ga pogrela v mikrovalovki, jaz ti ga dam vedno zmrznat, ne ostanejo ful dolg, seži, zato. To je ful dober. Jaz ne vem, zakaj pri nas tega ben ne dela. No. Šli sva v Vupa. No, Jernej pa je obiskal tudi naše finske prijatelje in Niki je dobila pozdravčke od Luke. Hi, Niki. Hi. Hello, Niki. Hvala. Preč kakalec. Šli sva. Frizerju, ko imava ful velik časa. To ni res, v mini city sva drugač. A ga greva malo raziskati. Na pej. To pravo poluje. By the way, moram pokazati, kako je dober. To bi lahko vsaka ženska imela v avtu nalepke. Več, da veš, kje imaš kaj, ne? Kaj boš povedala, če tu? Tudi se zdaj na letališču in čakava, da pride oči. Ja. Pa kostum. Kostum pika pulena. Moči v avtu, ne? A res gledam prav, ali ne? Ne, sem moraš gledati. Ne moram, ne znam. Pa se ne vidiš, a ne? Ja se vidim. Zdaj nekaj grem pogledati. Ni ga še. Živjo,
Pa kaj imaš? Hello. Eno, ful. Pozebe se pa mene za roke. Bridge or something.